moje družbi je Intek pasme Devon Rex. In tako kot mi se je prišel družiti na dan mačk. Pozdravljeni v družbi živali in ljudi. Današnja oddaja bo tako v veliki meri mačje obarvana. Mačke veljajo za ene najbolj priljubljenih hišnih ljubljenčkov. Na svetu naj bi jih živelo več 100 milijonov. Druženja, kot je nedavno organiziran dan mačk v Ljubljani, so odlična priložnost za trenutne ali bodoče lastnike mačk, da se podučijo o tem, kako bolje razumeti ter sobivati svojo mačko. Skozi zgodovino domačih mačk nismo vzrejali z določenim namenom, tako kot pse, ki so postali očarji, čuvaji ali lovci. Bile so lovke na glodavce, ptiče, delale so torej to, kar je zanje naravno. Ko postanemo lastniki mačke, se pogosto lahko zgodi, da uresničujemo svoje želje, ne pa mačkinih potreb. Pri mačkah doskrat nehote in nevede depriviramo njihova naravna vedenja in v bistvu se to da zelo s takimi blagimi ali večjimi intervencijami zelo lepo rešiti. Zdaj zavisi od mačke in same situacije, kakšne so te rešitve, ampak načeloma je pa fajn, da jim nudimo možnost raziskovanja in lova, ker to sta nekak najbolj pomembni in depriverani mačji vedenji, vsaj notranjih mačk. Na tovrstnih srečanjih se običajno zberejo ljubitelji mačk, ki prebivajo v naših stanovanjih, ali pa se po kratkih potepanjih vračajo v varno zavetje doma. Pozabiti pa ne smemo tudi na veliko število brezdomnih, prostoživečih mačk. Na te opozarjajo predstavniki zavoda SVSP ali drugače, skupina veterinarjev sterilizira potepuhe v tujini. Gre za zavod, ki se ukvarja predvsem z pomočjo uličnim živalim, se pravi prostoživečim psom, mačkam v večini, pomagamo pa seveda tudi drugim živalim, kolikor je v naši moči. Večinoma s temi projekti sterilizacije in kastracije delujemo v tujini, predvsem na Balkanu. Veliko delamo pa tudi v Sloveniji. Pomagamo kar zelo velikemu številu slovenskih zavetišč. Po dogovoru oziroma v sodelovanju z njimi nameščamo tudi živali, ki potrebujejo recimo intenzivnejšo oskrbo. Zbiramo donacije, ki jih potem razdelimo zavetiščem oziroma drugim organizacijam, ki pomoč potrebujejo. Veliko delujemo tudi na ozaveščanju lokalnega prebivalstva, se pravi tudi na Balkanu in v drugih deželah, kjer pomagamo. Tudi izobražujemo lokalne veterinarje, kjer je recimo tega znanja manj. In pa mogoče bi bilo vredno omeniti tudi, da na vse te naše projekte vedno povabimo tudi dijake srednje veterinarske šole in pa študente veterinarske fakultete, tako da dobijo praktične izkušnje in eno dobro popotnico za bodoč poklic. Kako velik problem pa je, če ne poskrbimo za sterilizacijo in kastracijo? Ja, ta problem je zelo velik, ker je reproduktivni potencial tako mač kot psov kar velik. Se pravi, ena nesterilizirana mačja samička ima lahko dvakrat ali pa celo trikrat letno mladičke, enako velja tudi za psičke, tako da čisto ena preprosta matematična enačba, ne, da če pomislimo, da ima lahko v enem leglu recimo muca 4 do 5 mladičkov, psička še več, in če se to 2 do 3krat letno ponovi, hitro zračunamo, kako eksponentno narašča ta populacija, če ne poskrbimo za omejevanje rojstev. Mačke se razlikujejo v barvah, vzorcih kožuha in tudi v značaju. Za vse pa velja eno. Čeprav že tisočletja živijo v tesnem stiku s človekom, so le te v marsičem še vedno podobne svojim divjim prednikom. Samo svoje, ponosne, spretne lovke in plezavke. Danes obstaja preko 70 različnih pasem mačk. Natančno število je težko določiti, saj različne organizacije glede na njihove standarde priznavajo različno število pasem. Predstavljamo nekatere med njimi. Tega mačaka smo že spoznali v začetku oddaje, to je Intek. Povejva še enkrat, katere pasme? Tole je Devon Rex. Pasma je naravna, izhaja pač čisto iz domače mačke, s tem, da se je pač domači mački skutil takle, in so pa mislili nekaj časa, da je to korniš, ampak temu ni bilo tako, tako da v bistvu gre za drugo pasmo, Devon Rex, drugačna pasma,
In so pa jo s časoma tudi FIFA priznali in pač svetovno priznali, tako da ja. Kakšne so še druge značilnosti te pasme? Vidimo, da ima skodrano dlako. Tako je, dlaka je kratka, po trebuščku jo skoraj nič ni. Zelo pač fletna pasma, lahko rečem, se pravi pač aktivni kot psi, nagajivi kot opice, res primerni mački in za otroke, za družbo, za naročje, tako da ja, zelo aktivni, nosijo, prinašajo žogico, daje tačko, ko hoče priboljšek, tako da ja, zelo, zelo zabavna pasma. Mi imamo ragdole, vzrejamo jih že 20 let in razstavljamo. Jaz imam v svojem naročju 6-mesečnega mladička pasme ragdoll in je barve silmitet. Moja hči ima pa 3-letno samičko in njena barva je pa blue-tabby bicolor. Kakšne so še druge značilnosti te pasme mač? Kakšne so značajsko, kako je z njihovim videzom? Ja, vse imajo modre oči. To je tista značilnost, ki jo najprej opaziš. Potem imajo svileno dlako v 4 različnih barvah so. Se pravi, to je najtemnejša, ta je ena izmed svetlejših barv in v 3 vzorcih. In sicer brez bele, ki je trenutno pač nimava zraven, tole je mitet, to imajo rokavičene tačke, potem pa belo črto od brade do trebuha in ta z največ bele, ki ima na robe obrnen v obrazu, bele barve in spodnji del telesa je bel. So pa vse z siamskim vzorcem, se pravi obraz, tačke, ušesa, rep so temnejše barve kot pa telo. Kaj pa značaj? Značaj je pa, naj bi se sprostile v rokah kot punčka iz cun. To sicer za njo zelo velja, ne, ker je pač že navajena razstav in vsega tega. On je prvič na razstavi in mu je še malo stresno, ampak do konca dneva se bo že še navadil, da je vse v redu. To pa je siamka. Mogoče marsikomu nepoznana po izgledu, kajti prej siamka čisto drugače izgledala, nima več tako okrogle glave, bolj je podolgovata, kljunasta, v obliki trikotnika, večja ušesa ima, pa bolj mandlaste oči, ampak še vedno so ostale oči modre barve, potem tudi te barve pointed, malo se še razvilo, da imamo tudi druge, recimo marsikdo vpraša za očeta, to je tale, kaj je to z ena pasma, ampak je vse eno siamka. Tako to potem nekakšen razvoj skozi ta vzrejo. Nekoč so bile zelo priljubljene, kako je danes s siamkami? Mogoče prej tista pasma bolj, ker je tudi ta jim dokaj nepoznana. Zato smo se tudi tukaj pojavili, da malo predstavimo pasmo, da vidijo, kakšna sedaj dejansko je, ampak še vedno je taka ljubezniva pasma, naklonjena človeku, še vedno dominantna, ampak še vedno tudi, če ima muhe, se pride k tebi požuliti vedno. Čas je, da vam zastavimo novo nagradno vprašanje, tako kot današnja oddaja bo tudi to mačje o barvah. Zastavil vam ga bo podpornik zavoda SVSP. Maj, lepo zdrav. Maj, kakšno je tvoje vprašanje za naše gledalce, pa če kar poveš v kamero? Nagradno vprašanje se glasi. Koliko krat na leto mislite, da ima lahko nesterilizirana mačka potomce? Takšno je torej vprašanje, odgovore pa nam pošljite na klasičen naslov, Facebook stran ali pa na elektronsko pošto.